Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Mediji na Tržaškem poročajo o prvem okuženem Slovencu. To je deželni svetnik Igor Gabrovec, ki deluje v Furlaniji, Jurijski krajini. Deželna vlada je pozno včeraj sporočila, da so ga zadržali na opazovanju na oddelku za nalezljive bolezni v bolnišnici na Katinari. Še pred tem je bil sicer nekaj časa v deželnem svetu. Zaradi tega so seje deželnega sveta ta teden odpovedane. Med drugim bodo poslopje razkužili. Nekaj Gabrovčevih kolegov, ki so bili z njim v stiku, je v karanteni. Gabrovec je sicer nedavno prek letališča v Trevisu vrnil s počitnic. Kot je pojasnil, sam ne ve, kje bi se lahko okužil, saj da je vse povsod srečeval ljudi. V italijanski deželi na meji s Slovenijo se je število okuženih povzpelo na 15. Številne primere povezujejo z univerzo v Vidmu, kjer so se 20. februarja trije profesori in njihova kolegica iz Trsta z novim koronavirusom okužili na srečanju s kolegom iz Piemonta. Glede na zadnje podatke so doslej v Italiji okužbo z novim koronavirusom potrdili pri 2263 ljudeh. Umrlo je 79 ljudi, medtem ko jih je 160 že ozdravilo. Iz Evrope pa že prihajajo čestitke prvaku SDS Janezu Janši za izvolitev na položaj predsednika slovenske vlade. Med prvimi mu je čestitev madžarski premier Viktor Orban in na Facebooku zapisal: "Čestitke Janezu Janši, srečno, prijatelj moj." Njegova stranka Fidesz je, tako kot SDS, NSI in zunajparlamentarna SLS, članica EPP. Novemu slovenskemu premijeju je čestitev tudi vodja politične skupine EPP v Evropskem parlamentu Manfred Weber. "Prepričani smo, da boste oblikovali močno proevropsko vlado za uspešno Slovenijo," je zapisal na Twitterju. Novemu slovenskemu premijeju so čestitali tudi mnogi posamezniki, bodi si na Facebooku, bodi si na Twitterju. Nekateri so pozvali sodržavljane, da na dan, ko je Slovenija po relativno kratkem času izšla iz politične krize, izobesijo slovenske zastave. "Velika večina ljudi, tudi tistih, ki niso naklonjeni novemu predsedniku vlade, priznava, da je Janša sposoben urediti razmere v velikih sistemih, da je na nek način najboljši krizni menedžer v Sloveniji. Le peščica ostaja tistih, ki trmoglavo ustrajajo pri svojem sovraštvu do novega premijeja. V veliki večini gre za poslance in podpornike stranke Levica in pa za nekaj mladincev iz socialnih demokratov. Poslanci in vodje strank so včeraj ob robu glasovanja za novega predsednika vlade podali tudi veliko komentarjev. Nekateri menijo, da bo Janša dober mandatar. Večina opozicije pa napoveduje konstruktivno sodelovanje z vlado pri dobrih predlogih. Poglejmo si nekaj izjav iz državnega zbora. V občini Škofja Loka bo približno odstotek občinskih proračunov v letih 2020 in 2021 namenjen za projekte, ki po mnenju občank in občanov izboljšujejo kakovost življenja v občini. Skupno bodo občani v proračuna uvrstili okoli 33 projektov v skupni višini do 495 tisoč evrov. Pred uvedbo participativnega proračuna v občini Škofja Loka, ki je sistem razporejanja dela proračunskega denarja tako, da o njegovi porabi odločajo neposredno občanke in občani, so v občini imeli novinarsko konferenco. Poglejmo, kaj so povedali. Verjamem, da je to mesto, ki zna poslušati svoje prebivalke in prebivalce. In z projektom Naša Loka, kot smo ga poimenovali, prav zato, da si ne bi vedno lomili jezikov z participativnim proračunom, s projektom Naša Loka želimo vključevati še več prebivalk in prebivalcev v naše projekte. Sam projekt Naša Loka je zastavljen tako, da vseh 11 krajevnih skupnostih v naši občini zbira predloge vseh krajank in krajanov, kako še izboljšati, kako še polepšati svoj kraj. Iz vseh zbranih predlogov, ki jih bomo prejeli, bomo v vsaki krajevni skupnosti naredili seznam, kjer bodo predlogi ovrednoteni, preučeni in uvrščeni na glasovnico. Prvi teden junija pa se zberemo na prav posebnih volitvah, kjer bomo vsi občanke in občani v svoji krajevni skupnosti izbirali,
Kateri so tisti projekti, v katere pa mi verjamemo? Za projekt participativnega proračuna smo v proračunu rezervirali 275 000 evrov v tem in v naslednjem letu, kar pomeni v 11 krajevnih skupnostih 25 000 evrov na eno krajevno skupnost. Ta, v okviru teh sredstev bodo krajani in krajanke oziroma občani in občanke predlagali projekte, ki naj bi bili vredni med 3 in 15 tisoč evrov. To je v bistvu tudi eden izmed pogojev za prijavo oziroma za izbiro posameznega projekta. Nekdani podpredsednik ZDA Joe Biden se je včeraj najbolje odrezal na seriji strankarskih volitev demokratskega predsedniškega kandidata v 14 zveznih državah ZDA. Vendar je senator iz Vermonta Bernie Sanders osvojil najpomembnejšo državo Kalifornijo. Biden je glede na delne izide slavil v Teksasu. In kakšno bo vreme? Popoldne bo večinoma suho, od severa in severa zahoda se bo začelo jasniti. Burja na Primorskem bo ponehala. Danes bo sprva oblačno, manjše padavine bodo dopoldne ponehale tudi v južni Sloveniji. Popoldne se bo predvsem v zahodni polovici države postopno delno zjasnilo, v noči na četrtek pa še drugod. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja, ki bo popoldne ponehala. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 10, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Jutri bo sprva pretežno jasno in ponekod po nižinah megleno. Dopoldne se bo od zahoda začelo oblačiti in zvečer bodo v zahodnih krajih že padavine. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 4 do minus 1, najvišje dnevne od 7 do 12 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.